Samota. Nu bene energie. Dogo časje. Brez pomoči pri učenju. Da bi se lahko družil, športal in zabaval, ni potrebne vsakodnevne vožnje z avtobusom. Dijaški dom Nova Gorica ni mit, je resnica. Tam ti bodo z veseljem pomagali vzgojitelji, ki te že težko čakajo. Odvrzi skrbi in... Pridi k nam. Skupaj bomo prehodili pot odraščanja. Tu smo zato, da ti pomagamo in prisluhnemo. Kako ti je šlo? Slovenščina? Dobila 4! Ja, to, bravo! Matematične probleme rešujemo na jasen način. Jabolka damo na eno stran, hruške na drugo in... Dobimo sadjevc! Smo pa tudi prijazni in radi prisluhnemo, ter skupaj prebolimo tvoje ljubezenske težave. Ti je všeč hrana? Vegani? Check! Omnivori? Check! Če pa ne moreš pravočasno priti na večerjo, brez skrbi. Te bo leta počakala pri naših kuharjih. Tvoja pot v življenje bo z nami svetla in barvita. Poskrbimo, da se boš tudi zabaval in razgibaval. Izbira je velika, od zunanjih dejavnosti, fitness naprav in še in še. Doživi obzorja mladosti v varnem in spodbudnem okolju, kjer boš razvijal samostojnost in odgovornost. Dijaški dom Nova Gorica, kjer je dobro počutje doma.